Lep pozdrav vsem vašim gledalcem. V Sežani že 9. zapored pripravljamo mali kraški maraton. Vsako leto več tekmovalcev, vsako leto več ljudi, ki se rekreira in poskuša zdravo živeti. Letos se je naše preizkušnje udeležilo že 3000 tekmovalcev iz Slovenije, Hrvaške in Italije. Organizatorji se vsako leto trudimo, da damo čim večji poudarek na varovanje okolja in na zdravo življenje. Tako letos sodelujemo tudi s projektom Varujmo okolje. Letos smo postavili veliko število ekoloških otokov, tako da ljudje vidimo, da tudi sami organizatorji skrbimo za to, da se odpadki ločujejo že na samem prizorišču. Ljudi poskušamo zavestiti na ta način, da jim pokažemo, da je rekreacija zelo pomembna, kajti zdrav človek, ozaveščen človek živi dlje in bolj kvalitetno od ostalih.
ti si danes tudi na delavnici nekaj delal, ne? Kaj si pa naredil? Medaljo. Za koga pa? Za oči. Sem naredila majico za mojo mamo. Napisala nisem njegovega imena, ampak vzdevek moje mame.